Pa njena uspešnica Skyfall, tole pesmi, ko je posnela za prejšnji bandov film, če se še spomnite. Ura je 15.49 minut, eno obvestilo imamo, namreč malo večji pes, naj bi bil zlati prinašalec ali nekaj podobnega, se zatekajo v družini v Gavce, torej tam pri Šmartnem opaki. Če kdo pogreša, pa nas lahko pokliče na 038975-03 ali pa 038975-04, pa bomo potem naprej dali tudi kontakt, kamor lahko pokličete za tegale kuška. Skratka, bližamo se 16. uri, ko bo na vrsti rubrika, zdaj kaj kaj, če nimate. That what they see with their eyes is what there is to see. Not because they'll lack in the face of an explanation that portrays the bigger picture of what's happening. And they have. Thank you.